Lepo zdrav, sem skupaj, moje ime je Kristi Žmahar in tokrat sem se odločila, da se vam spet malce oglasim, verjamem, da ste me že pogrešali. In sicer bom tokrat spregovorila malce na temo, mislim, da je ustrezen čas, da sem se oglasila, mislim, da potrebujete tole sporočilo, ki prihaja tokrat od nadangela Mihaela. Vsi vemo, da je nadangel Mihaela en tak poseben nadangel, ki dela na področju zaščite človeštva, duhovnega prebojenja in tako naprej. Sedaj pa bom nekako to njegovo sporočilo, ki sem ga začutila, da bi delila z vami, združila tudi z vsemi energetskimi premiki, ki se dogajajo. Namreč verjamem, da ste že veliko brali o tem krvave lune, polne lune, lunini mrki. Jaz mislim, kot da bi letos nekako se vesolje odločilo, da bodo planeti nekako dobesedno plesali za nas. Imeli smo modro luno, ki se zgodi le enkrat na 3 leta. Imeli smo številne astrološke pojave in vse skupaj bo sedaj eskaliralo nekako med 28. in 29. septembrom, ko prihaja mrk, polna luna, ko prihajajo številne energetske prelomnice in vse skupaj se bo združilo še s praznikom nadangela Mihaela, ki se zgodi le enkrat letno. Sedaj bi jaz rada malce spregovorila na to temo vse splošnega dogajanja. Veliko ljudi, moram priznati, se je obračalo na mene, kaj se dogaja, veliko panike je prisotne. Jaz v samem dogajanju, vsi vemo, kaj se dogaja, ne bom komentirala na točno določeno tematiko, lahko pa bom nekako povedala in usmerila, kaj je sporočilo nad angela Mihaela. In to sporočilo je, da trenutno, glede na to, kakšni portali se nam odpirajo, glede na to, kakšne izjemne prelomnice so na voljo, mogoče ne usmerjamo našo energijo tja, kamor bi bilo potrebno. Ogromno je nepotrebne panike, ogromno je nepotrebnih odnosov, ogromno je nepotrebnih komentarjev, kritik in neustreznih informacij in to je dejstvo. Ko se ti mrki in vse ostala ta nebesna znamenja poklopijo in nam odpirajo portale, jih lahko vi uporabite na 2 načina. Eden izmed načinov je to, kar lahko sedaj spremljamo v javnosti, to pomeni panika, negativa, brezvolje in tako naprej. Vprašanje, ki ga je postavil nad angel Mihael konkretno in ki ga jaz postavljam, je, kako to pomaga vašemu življenju. Ali je vaše življenje zaradi tega kaj boljše? Vprašajte se, kaj ste v zadnjem mesecu naredili zase in za svoje osebne cilje in vse zadnje prispeve k temu, da bi bil svet boljši. Dejstvo je, da je človeštvo marsikaj preživelo. Dejstvo je, da v zgodovini nismo uspeli pokončati eden drugega, kljub temu, da smo se tako zelo trudili. Dejstvo je, da nas narava ni pokončala, pa bi mogoče včasih imela razlog za to. Še vedno nas podpira, še vedno je tukaj in še vedno nam vsak dan, ko nam daje kisik, ko nam daje toplo sonce, daje vedeti, da verjame v nas. In jaz mislim, da je nadangel Mihael zelo želel sporočiti to, da moramo tudi mi verjeti v to, da moramo mi verjeti eden v drugega, predvsem pa se začne z nami samimi. Zaradi tega nekako vam predlagam, ko bodo te mrki prišli, bo to, veste, izjemno močna prelomnica, ko govorimo o samem planetu. Vsa ta gibanja, mrki, polne lune in tako, Zemljo izjemno podpirajo, podpirajo naravo. In sedaj ste vi lahko del tega ali pa se odklopite od tega. To je definitivno nekaj, kar je vaša osebna odločitev. Vendar vse, kar boste v tem obdobju dajali, svojo pozornost bo raslo kot gobe po dežju. Vse, če bo negativno, bo zraslo hitreje kot kadarkoli. Če bo pozitivno, se vaši cilji, ki ste jih morda leta in leta gradili, lahko zgodijo v enem samem tednu ali dveh. In to je resnično ta prelomnica. In tisti, ki bomo močno sfokusirali na to, kaj lahko zase naredimo in tudi posledično izboljšamo svet, bomo imeli izjemne priložnosti, da to tudi storimo. Tako da v tem obdobju sem se odločila, da vam malce na hitro predam to sporočilo, da če ste ugotovili, da vas mogoče malce to brezvolje nekako se plazi za vami kot senca in vas hoče nekako prevzeti, dajte preusmeriti energijo. Pojdite stran od negativnih medijskih objav, pojdite stran od negativnih komentarjev in tako naprej. Osredotočite se na svoje življenje, kajti ko bo vaše življenje tako, kot boste želeli, potem bomo šele skupaj, ko se bomo združili, imeli boljšo priložnost za boljši jutri, boljši svet, brez kakršnekoli panike. Tako da upam, da sem vam malce uspela sedaj
da bo to ena izmed tistih objav, ki bo naredila pozitivno in da bo definitivno nam dala fokus nazaj, ne iz, torej na iluzije, ampak nazaj na tisto našo pravo pot. Vsi tisti, ki ste čutili, da vas je to obdobje obremenilo, tudi če ste padli pod vpliv kolektivne prestrašenosti, nič hudega, priklopite se nazaj na pozitivne vibracije. Drug teden prihaja praznik nad Angela Mihaela in tukaj bom porabila tudi priložnost, da vam povem, da sem se odločila, da bom jaz z vami. Prihaja v našem ateljeju, čudovitem ateljeju, bomo ustvarili večer, kjer bomo vse obrnili na glavo in tokrat pozitivno glavo. Naredili bomo večer, kjer bomo uporabili točno to, kar polna luna in lunini mrki so. Pozitivna moč narave. Uporabili bomo elementale, voda, ogenj, zrak, zemlja in bomo prečistili vaš sistem. Prečistili vaše strahove, skrbi, dvome in dvignili tisto ognjeno moč, strast, ki je pozitivna in ustvarja. Ker pa je to poseben praznik, ker je nad Angel Mihael meni zelo blizu za vas, posebno darilce, čisto vsak udeleženec bo dobil čudovit CD, imenuje se Angelsko spoznanje, ki te osredotoča na sedanji trenutek hvaležnosti in pozitive, ker se zaveš, da je vse v redu in prikličeš podporo Angelo. Vse to 29.9. ob 20. uri v našem ateljeju, tako da, zakaj več si seveda pogledajte video naprej ali moja spletna stran www.potovanjeduse.si. V vsakem primeru pa upam, da vam je bilo to sporočilo. Všeč, želim vam veliko pozitivnih vibracij. Uživajte. Adio.